Ali upravljate mednarodne prevoze blaga s kombiji? Če ste prevoznik in upravljate mednarodne prevoze blaga z vozili ali s kombinacijo vozil, katerih največja dovoljena masa naloženega vozila presega 2,5 toni, torej s kombiji, boste v skladu z Evropsko uredbo od 21. maja letos potrebovali licenco. Licenca še vedno ne bo potrebna za prevoze blaga s kombiji po Sloveniji in za lastne potrebe. Prevozniki morate za pridobitev licence izpolnjevati pogoje glede sedeža podjetja, dobrega ugleda, finančnega položaja in strokovne usposobljenosti. Vlogo za pridobitev licence najdete na naši spletni strani www.gzs.si/licence. Ker pričakujemo povečan obseg prejetih vlog tik pred začetkom veljavnosti uredbe, predlagam, da vlogo pošljete čim prej. Izdana licenca vam velja 5 let. Za izpolnjevanje pogoja glede strokovne usposobljenosti mora vsako prevozno podjetje imenovati upravljavca prevozov, ki ima upravljen preizkus znanja. Če tega izpita še nimate, vam predlagamo, da se čim prej prijavite. Edina razlika med pogoji za pridobitev licence za lažja ali težja vozila je v višini kapitala in rezerv, ki jih mora imeti podjetje. Za vozila na 2,5 toni mora imeti podjetje vsaj 1800 evrov za prvo vozilo in 900 evrov za vsako naslednje vozilo. Za vozilo na 3,5 tone pa vsaj 9000 evrov za prvo vozilo in 5000 evrov za vsako naslednje vozilo. Za zaključek vam svetujem, da če se ukvarjate z mednarodnimi prevozi blaga s kombiji, da nam čim prej pošljete v celoti izpolnjeno vlogo za pridobitev licence. Če pa imate licenco skupnosti za prevoze blaga z vozili na 3,5 tone, pošljite samo vlogo za prijavo dodatnega, lažjega vozila.